Kaj se gremo? En izziv? Ja. Ajde, a taki si? Ajde, ma lahko jaz davam izzive. Tu imam ene karte. Vidiš? Zdaj pa boste vi mogli delati, kaj vam jaz rečem. Evo ga, to je iz one igre detektor. Z zakladom, ko moramo iskati zaklad. Izberemo tole, kaj pravi karta. Žvižgaj najdlje, kot zmoreš. Kdor prvi preneha, izgubi. Ker pač punci ne znata žvižgati, bomo ta izziv preskočili. Gremo iskati drugo karto. Evo, ta bo. Ta pa pravi, dotakni se z nogo ušesa. Najhitreje, kot zmoreš. In najhitrejši zmaga. Ajde, Rijana, boš ti prva? Bravo! Sajri, daj ti. Z nogico se dotakni uhice. Sajra bo preskočila, opravičeno. Ok, Ata? Ne more, ja. Ne gre. Imam drugo nogo. Kako tak? Z nogo! Ne, z Ne, nogo, se! ne, to ni. Z nogo se moraš Ne, z dotakniti nogo, ušesa. ja. Vsi vemo, kaj je mišljeno. Z nogo. Tako da ne velja. Rijana je zmagala. Bravo! Ne gre. A ta zgubo. Ajde, naslednja karta. Gremo iskat, kaj bomo zdaj. Ta reče, stoj na eni nogi in si daj roke na glavo. Prvi, ki pade, izgubi. In zdaj bo ta izziv skupaj opravila. Ok, eno no, na eni nogi stojimo in imamo roke na glavi. Čakaj, ne še, ko mama reče 3, 4, zdaj. A, ta no, švinglaš. Ki pa imaš nogo gor? Svaka nič, čaka 3-4 zdaj. 3, 4, zdaj, ajde. Kdo prvi pade, ta izgubi. Ne. Naslednja karta pravi, bodi najhitrejši v tekmi na kolenih. Najhitrejši zmaga. Gremo spet na hodnik. Ajde. Gremo. Prvi, Čakaj, prvi. čakaj me, čakaj! Bravo! Rijana zmagala! Sajra tudi, bravo! Hitro, Sajra, hitro! Je! Bravo! Ajde, naslednja karta reče kaj? Naštejte pet živali, ki živijo v džungli. Prvi, ki jih našteje, zmaga. Hitro! Kdo živi v džungli? Rijana, hitro! Opica! Bravo, še kdo? Tiger. Bravo! Čača. Ne. Osel. Krokodil. Krokodil. Krokodil? Moj živi v džungli. Lev. Jaz Ne, Ata, nisi ti sem. bil. Rijana je prva rekla lev. Pa Sajra, ne? Ata, zgubo si. Spet. Ja, čus. Gremo dalje, še eno karto vlečemo. Na glas ponavljaj detektor zakladov najhitreje, kot zmoreš. Kdor prvi zmoti, izgubi. Aha. Detektor samo ponavljaj. Ajde. Detektor zakladov, detektor zakladov. Ajde. Detektor. Detektor zakladov, nekaj da. Ne, Ajde, detektor. zmotil si se. Adijo. Ona tudi. Naslednja karta. Bodi nepremičen. Kdor se prvi premakne, izgubi. Aha. Ne smeš se premakniti. Tako boji, ne smeš se premakniti. Ajde, da vidimo. Ata, zdaj že mislim, da 5-0. Ok. Glejte si v oči in bodite tiho. Prvi, ki spregovori ali se zasmeje, izgubi. Davaj, uvidim. Ajde, glejte se v oči. Pridite. Aj, glejte se. Ne smete se sme ne smeš se zasmejati. Bodi resna. Pridi bliže. Tak, Ata. Ajde, prozri. A, zdaj pa si ti izgubila. Nima veze. Eno mu pa lahko pustiš. Sajri!
A ta je zmago. Dobro, ni problem. Ajde še zadnjo karto. Ne, ne bodo. Najhitreje kot lahko naštejte 5 besed, ki se rimajo z besedo zaklad. Ker pač tega punci niste še dorasli, ali kak naj rečem, bomo ta izziv preskočili. Se pravi, da ste zmagali, jeeej! To ni pošteno! Jeeej! Čau, čau! Bye, bye! Poraženec, čus! Adio! Čau! Čau!